V URI Soča smo razvili napravo za urjenje dinamičnega ravnotežja med hojo. Gre za haptičnega robota. To je robot, ki v povezavi s hojo na tekočem traku omogoča urjenje različnih vidikov hoje, od treninga simetrije, urjenja odriva in pa urjenja dinamičnega ravnotežja, ki so nekako tri pomembni vidiki hoje, zlasti po preboleli možganski kapi in rehabilitaciji. Robot, ki smo ga razvili, poimenovali smo ga BAR, v angleška kratica je to za Balance Assessment Robot. V resnici gre za robota, ki omogoča tako ocenjevanje, kot tudi urjenje hoje, ravnotežja. Zdaj, robot sam po sebi, če ga malo pogledamo z tehničnega vidika, ima 6 stopenj prostosti, torej robot objema medenico hodeče osebe. 6 stopenj prostosti pa pomeni, da sledi gibanju medenice, to pomeni, da se medenica lahko prosto giblje v smereh naprej, nazaj, levo, desno, gor, dol in pa rotira lahko okrog teh osi. Robot je voden haptično, admitančno, kar pomeni, da merimo interakcijske sile med medenico hodeče osebe in pa samim robotom. Robot pa lahko deluje na različne načine. Recimo način, po katerem urimo vzdrževanje dinamičnega ravnotežja. Pri tem načinu robot večino časa uporabniku zgolj sledi. V posameznih naključnih trenutkih pa izvede motilni sunek. In v odvisnosti seveda od posamezne motnje, narave te motnje, mora hodeča oseba ustrezno reagirati. Se pravi, mi moramo vzpostaviti razmere, kjer uporabnik, torej kjer je nivo zahtevnosti ravno še na tisti ravni, ko uporabnik zmore nekako reagirati na pravi način. To je zdaj, kar se tiče vzdrževanja dinamičnega ravnotežja. Naprava pa omogoča tudi različne druge načine funkcioniranja, ki so povezani pa z drugimi vidiki hoje. Pomemben vidik je asimetrija, ki je skoraj vedno prisotna po možganski kapi oziroma po rehabilitaciji po možganski kapi. To pomeni, da uporabnik, pacient večino časa med hojo uporablja zdravo nogo in se izogiba pretirani uporabi prizadete hemiparetične noge. Zdaj, taka hoja ni dobra iz različnih vidikov, zaradi obrabe, bi rekel, samega lokomotornega aparata, pa tudi zaradi tega, ker na ta način je sama stabilnost pa nevarnost padca večja. To se pravi, želimo to hojo, simetrijo te hoje izboljšati. Zdaj, v tem načinu delovanja pa naprava deluje nekoliko drugače. Denimo, da rečemo, da je prizadeta desna stran. Potem naprava deluje na tak način, da ko pacient stopi z desno nogo v oporo, takrat ga naprava narahlo, tako kot bi naredil terapevt, potisne v desno, na to desno nogo. Zdaj, to ima fizično za posledico, da pacient ne more tako hitro prestaviti težo nazaj na levo nogo. In to se dogaja v vsakem koraku. Zdaj, tak trening lahko traja v eni seansi tipično od pol ure do ene ure, odvisno od sposobnosti, od zdržljivosti pacienta. In v procesu tega treninga mi lahko izvedemo približno 1000 korakov v tem času, vsak dan. In zdaj, če to ponavljamo in naredimo 20, 30, 40 seans, naredimo 40 tisoč korakov, kjer spreminjamo, vedno spreminjamo in jakosti teh intervencij, sunkov ali pa teh potiskov. Nekje iz bi rekel, rezultatov nevrofizioloških študij pa vemo, da če želimo neko stvar naučiti se, se to učenje, motorično učenje, zdaj govorimo o motoričnem učenju, se to učenje začne dogajati recimo po ponovitvi 1000 ali več. Torej, prednost take naprave, če pogledamo v primerjavi s terapevtom, terapevt nedvomno ima veliko, torej ima navadno 10, 20, 30 let izkušenj in lahko tako stvar veliko bolj z občutkom dela kot naprava.
pomembna, bi rekel, pomankljivost, kaj pa terapeut ne more, pa ne more zdržati dovolj dolg časa. Zelo težko terapeut pri vsakem koraku izvaja zdaj te ustrezne sunke, ponovljivost teh sunkov je drugačna, medtem ko naprava, robot se pa ne bo utrudil, ne? In bo to izvajal, pač kolikokrat bo to potrebno.